Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Morda je pač zaradi vseh političnih in ostalih zdrah, pa tudi ne nazadnje velikih športnih uspehov nekaterih naših športnikov, šla ta zgodba, ki se je zgodila dobra dva tedna nazaj, neupravičeno mimo, ampak jaz sem šel po sledi te resnice, kajti zgodba si zasluži, da pridemo do dna. No, zgodilo se je pri bistriškem Impolu, ko je na mesto ali pa med materialom, ki je bil pripeljan s tovornjakom, iz njega poskakalo kar nekaj ilegalcev, ki so sicer bili na menjeni v italijanski Milano, pa pristali v Slovenski Bistrici in tam sta jih prva bila zraven tudi dva skladiščnika, in sicer sta to gospoda Karel Jurič in Stanko... Korl. A, pozdravljeni, ja, Korl in Stanko Pušnik. Stanč, ja. Mi smo bila zraven, Stančem, tu. Mi je v bistvu odprema, kam je on vsake, razumeš, tudi se rado dol. In? Na strani, to je z Srbije, to je alu trake nam vozijo sem. Tak kurc tudi kvalitete, pa dobro, zdaj ni važno, ne mi ja zdaj se to, ampak... To moraš biti na vse pazljiv, razumeš, moraš to vedeti, koliko je, če štima, pa to zdaj ne da bi razdaj kdo bil lopov, ampak šef nam pravi, če prekontrolira, če je toliko, koliko smo plačali. Odprema stranice, ostanče, glih zadi stav, so začeli vun kapah. Nekim, ne vem, mislim, Indija, kaj je bilo vsem, ne, zdaj ne vem. Kaka Indija, daj no kol ne se zabave, to neki, tu Pakistan. No, iz Afganistana so bili. Pa to, ja. Ja, no, kaj se pameti, ja, ti šli prvo šefo rekel, da so Norvežani, ne boš ti govoril. Ja, no čaki malo, jaz tudi nisem tako dobro videl, jaz sem samo, ko je oni vun skočil, to je videl leto gor na pohorje, me je tako malo bolj blunt, ne je bil tudi vzorec, je imel na palovru, kaj sem te zdaj vedel. Jaz tako pol leto, za njim sem rekel, halo, halo, pa kam se mi siliš, gor v planine? To ni puščava, tako pri tebi doma trotl, to je, veš kakve razmere, se tu sploh pa po zimi, nič koliko zgodbic kroži tu, kak je divjačina zvezala, razumeš, kakega človeka, pa ga pol samo cufla, lepo dol počasi, pa ga pol skotala na spomlad dol, da ne, se sili gor, to je pohorski bataljon, se gor skriva, kaj si nor. Dobre, no, se ne, zdaj pretiravaj. Malo je pretiravaj. Istvo je, ko roba pride, nima kam zvorišča. Pipno mrno, veš kaj ti pravim, to šef reče, jaz sem rekel, kam grete, vi ste na moču Impola, Bistrce, vi nijete kam za it. On se der Milano, Milano, sem rekel, počaki da razložimo, pa nazaj gor, jaz ne vem kam vi grete. Veš kaj ti hočem reči? Amo to tak zdaj ni prvič, mi smo tak, že mi smo tak navajeno. A je, to se dogaja? Mija mama, tam vedno imaš neki kos kruha, neke osadje, ono sem pa teda, to svašta že iz kamiona skočil, samo zdaj smo že pozabili, ne? Čuti, vem, tak je bilo dva stana, že na rojstnem vabla, ker sta šestkrat že tu pristala, ker sta mislila, da sta v Milanu, ne? Ej, dva ista, mislim, ne? Sta na rojstnem nebo, Stanča, tudi bila. A je, vem ti, bo, kaj se spomniš, ovi si je vzel neko palco, pa neko žico prek na pelo, pa mi je guslal do treh zjutraj, jaz mislila, pa dobro, kaj vtihnul, kaj bož, daj nehaj, no. Drugi pa že začel luk delat, se neko hopa. Tu smo veseljaki doma, ne? Pis? Lahko pa smo tudi drugače, rom pom pom, ne? Ker mi smo vseeno pohorci, ne? Glavnem, ni to preprosto delo, veš, da si naš mislo prevzema, to te alo trake, ono tu basa, to ne, veš, kaj ti bo dol skočilo. Res ne, to je, mi že zahtevamo neki dodatek tu. Ja sem že tako rekel Stančo, glej, en od najo bo odkrivo, drugi pa bo neki stav pripravljenosti. Da si ti ne veš, kdo, kak dolgo je bil gori, te skoči, poje, grizne roko, ne, ni več hec, veš, kaj ti hočem reči. Poleg tega smo pa tudi apelirala na vodstvo, ne tu firme, da neki tečaj afganistančine nam naj plača, kaj, da se mu znala, ja, da je arabsko pogovarjati. Tam govorijo, ne? No pa to, ja, se to ti pravim. Ker mali doma je tudi jezni, ker smo globus vzel iz njegove sobe, ne da kažem, tu ludat, glej, tu si prišel, sem greš, zdaj si pa tu, razumeš, jaz tudi neč ne morim, ne vem kaj naj. A to varne ne možeš zapustiti, ker si vim polu. Dobro, hvala lepa, to je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.